Ta nagrada iz Bruslja mi res ogromno pomeni, v bistvu je to meni priznanje za delo za nazaj, kot Prešernova nagrada za življenjsko delo, kaj več pa res ne morem pričakovati, seveda tudi obveza to za naprej, tako da tega ne smemo pustiti, kar delam. Priznanje občinsko, nagrada občinska mi pa seveda toliko več pomeni, ker to v domačem kraju, kaj te vemo, v domačem kraju je biti prerok toliko težje in ta nagrada mi pa seveda še posebej pomembna in vredna.